Jesenice so večkulturno mesto, dom številnih priseljencev nekdanje Jugoslavije. To se pravi, da je Ljudska univerza Jesenice prva postaja oziroma so naša vrata prva vrata, na katere potrkajo priseljenci. Moje ime je Murisa, prišla sem v Slovenijo iz Bosne. Na Jesenice sem prišla leta 2019, kjer mož tukaj dela in sem s hčerko prišla tukaj zaradi združitev družine. Kolikor želimo resnično vplivati na povečevanje socialne vključenosti priseljencev, bomo definitivno morali poskrbeti tudi za razvoj digitalnih spretnosti, ne samo za razvoj znanja slovenskega jezika. Ljudska univerza Jesenice pomeni mi vse, ker mi je dala zelo veliko, pomagala mi pri učenju slovenskega jezika, dala mi je upanje, da zmorem.